take the beat to the street. Živijo. Prva decembrska oddaja Brez panike bo že povsem praznična. John Lee Hooker's World je nekaj za glasbene sladokusce. S kolesom se mu peljali po črni celini, spoznali bomo tudi pretresljivo zgodbo družine Rajk. Festival Stične je nadušil tudi letos, pomladniki pa so nas popeljali nazaj v zlati čas slovenske popevke. Uživajte! Avstralski kitarist in pevec Hugo Reis, ki ga poznamo po delu z Nick Cave-om in skupino The Bad Seeds, sodi med glasbenike, ki se najbolj drzen način spopadajo z dediščino bluza in druge glasbe z obdobja pred rock'n'rollom. Začelo se je že zelo dolgo nazaj. Jedro koncertovno kulturni centrum na zanimljena glasba Johnny Hookerja, naj prijatelj v Berlinu predi Hooker's World Today, ed njega vrstno pevčike glasbe Šarovnik dolga Lanžan Drusa, pa prepetilo se je, da so bila ravno v mestu. Dejal nam je, da najgrava kaj bluza, rekla sva ok, pod pogojem, da igrava Johna Lee Hookerja. Tako da se je vse začelo precej spontano. One of his acts dropped out and he needed someone to come in and we happened to be in town and he said, come in and play some blues. So we said, all right, we can play John Lee Hooker. And that's how it started, in a kind of casual way. Njune glasbene poti so se tudi pred tem ključnim dogodkom redno prepletale, tako da poznata eden drugega do obisti. It's about 22 years we kind of playing together. We normally play together with our band, the True Spirit. But we both have and always had this love for John Lee Hooker. And we often have playing even with the band some covers of John Lee Hooker. So it's somebody really close to our heart. So when we had this opportunity to play in this burlesque night, we realized that we could take our covers a little bit further, and that's how the idea started. And then we went in the studio in Berlin and we record the album basically in one day. Tako smo dobili blues Johnny Hookerja za novo tisočletje. Stvari, ki jih samo snemanje albuma, je bilo tako intenzivno kot so mnogi koncerti. Ustvarjanje glasbe jemljamo zelo resno. Ko smo predelali glasbo Johna Lee Hookerja, smo želeli vanjo vnesti veliko naše atmosfere in naš način, kako opletamo elektroniko in ostale zvoke. Ob tem pa smo želeli ostati originalni. Prav delo na tem albumu nam je dalo priložnost, da to ustvarimo. Tako smo z njegovo glasbo ustvarili nekaj, kar mislim, da nihče pred nami še ni naredil. Working on the John Lee Hooker songs gave us that space where we could do that. And do something I think I hope very different with the music that with Hooker's music that no one else has done. Seveda so temeljite predelave legendarne glasbe vedno nekoliko rizične, saj so poslušalci glede to vrstne glasbe še posebej občutljivi. Normally they're very satisfied and I can see in the eyes of people that we were in the same swamp of sounds and we were both us and the public in the same place, because often the listener goes into a kind of a trance atmosphere, but we do go in that atmosphere as well. We do go in that mood as well. So it's a very communicative kind of music, and I think probably a lot has to be because of the John Lee Hooker kind of way of
playing his music. Prvič, ko sam slušao Hukarjevo pjesmo, da je bilo kada prvi srećila glazbu legendarnega Johna Hukarja, ki je nadihnila že masu vjetelja godišnjeg glazbenika. Nisam vidio ga odlišnjeg glazbenika. Prvič, ko sam slušao Hukarjevo pjesmo, da je bilo kada prvi srećila glazbu legendarnega Johna Hukarja, ki je nadihnila že masu vjetelja godišnjeg glazbenika. Ampak ta glazba je prihala iz čisto drugega prostora, ki se je rodil pred stotimi leti. Energija, ki sem jo črpal iz njegove glasbe, je bila vedno pomembna motivacija za ustvarjanje lastne glasbe, tudi v mojih zgodnjih punkerskih ali postpunkerskih dneh. Hooker je tudi dokazal ljudem, kako veliko lahko narediš zelo malo, kajti bil je odličen minimalist. I think that Hooker showed people how much you could do with very little, because he was a great minimalist. I kind of fell in love with his minimalism, and I am a true believer of less for more space to the intimate and soul kind of experience. And I think in this album that we recorded, we actually achieved that, to be kind of minimalist, even though we use different sounds that John Lee Hooker might have used. Ta koncert za glasbene slavokusce je bil sicer prvi v letošnjem glasbenem ciklu Muzika eklektika. Zopet gremo malo čez planke. Aleš Juvant, ki je do danes s kolesom obiskal že 75 držav sveta in prekolesaril neverjetnih 240 tisoč kilometrov, nam bo predstavil svojo kolesarsko pot na jug Črne celine. Iz kenijske prestolnice Nairobi se je pričela njegova 6117 kilometrov dolga kolesarska pot po Afriki. Prek Tanzanije, kjer se je oglasil tudi na Miss Universe, pa dalje skozi Malavi, Mozambik, Zimbabve, Botsvano s ključkom v Južnoafriški republiki. No, jaz se za vsako tako dolgo pot odločim vsaj eno leto prej, ali pa že celo več. Glede na recimo konkretno tukaj v Afriki, bo svetovno prvenstvo v nogometu in sem se odločil že takrat, ko je bil delegiran žreb, pač, ko so odločili, to je bilo 5-6 let prej. Podobno je tudi z Pekingom, 2 leti prej, ko sem kolesaril v Peking, to je bila moja najlažja tura in tudi takrat sem se odločil, ko so pač določili, da bo ta dogodek. Ampak zadnje čase pa ne počnem več tega tako, da bi šel na kakšen veliki športni dogodek, ampak grem kar tako nekam, kjer še nisem bil, ampak se tudi odločim vsaj eno leto prej ali pa 2 leti prej, recimo. So bile ceste primerne za to dolgo vožnjo s kolesom? Moram reči, da sem bil prijetno presenečen. Poslušalci oziroma gledalci v dvorani bodo videli, da so bile lepe ceste, razen izjemoma Tanzanija, pa mogoče Malavi so bile slove pač malo slabše, ampak načeloma pa so celo lepše ceste, v večini primerov, 3/4 lepših cest kot v Sloveniji. Belec na kolesu je za domačine zagotovo prav poseben prizor. Ja, no, recimo v Tanzaniji so za mano upili muzungu, to v jeziku Swahili pomeni belec, bolj tako, bolj kot gringos v Južni Ameriki, recimo, se pravi malo negativno, ampak načeloma pa sem bil v Afriki dobro sprejet, posod so me lepo sprejeli, sem bil pozitivno presenečen, recimo, preden sem prišel v Afriko, so me opozorili, da ne bom pozoren, pač, da nevarnosti se strani ljudi, ampak ni bilo tako, je bilo kar v redu. No. In tudi sicer, druge po svetu, v glavnem pozitivno me lepo spremijo, so navdušeni na tem, da ko povem, odkot do kam grem, da sem iz Slovenije, iz Evrope in to je pozitivno sprejeto. Seveda je dobrih 6000 km dolga kolesarska tura v 2 mesecih in pol nekaj, na kar navaden smrtnik ponavadi niti ne pomisli. Ja, jaz sem že kar navajen takih poti že od malega kolesarim. Ko sem star 15 let, sem recimo kolesaril od doma do Zagreba, torej iz Škofeljce do Zagreba nazaj, to je bilo 290 km. In to je nekako meni, ta strast, ta želja po dolgih potovanjih in to enostavno moraš imeti v sebi. Ampak seveda, kondicijsko pa moraš biti pa tudi ves čas, na treningu, moraš biti natreniran in potem to nekako lažje gre. Ampak to je pa tudi psihično, moraš biti pa tudi, seveda, ni vse v nogah, moraš biti tudi mentalno zelo čvrst, kar se tega tiče. Ne? Pri tovrstnih podvigih mora biti posameznik odlično psihično in fizično pripravljen. Skoraj bolj bi rekel psihične. Skoraj več je v glavi kot v nogah. Ne? V tem primeru, v takih nadaljih dolgih poteh, pa ker nisi odvisen od nekih rezultatov, ko ne tekmuješ z nikomor drugim, sam sabo, pač pa z vremenom, pa s cesto recimo, ne? Žal tudi z birokracijo. Ne? Potem je bolj pomembno skoraj, da si mentalno bolj pripravljen. Pri ekspedicijah, kjer potuješ sam, se včasih primeri tudi kakšna kriza.
v Afriki niti ne. Moraš se tudi malo poznati, ne. Nikoli ne moraš telesa gnati do konca, ampak moraš biti tudi pripravljen na vse, po drugi strani pa tudi kondicijsko, seveda tudi klanci so, pa veter v prsi, pa vročina, v primeru Afrike je zagotovo vročina, moraš biti na to še prej pripravljen. Ne. Ker je že obiskal Črno celino takrat, ko je gostila svetovno nogometno prvenstvo, te priložnosti ni smel izpustiti iz rok. Vse tri nogometne tekme, ko so igrali naši, sem gledal na svetovno prvenstvo. Tudi sem hvaležen nogometni zvezi, ker smo bili že prej dogovoreni in so mi pač zagotovili za naše tekme pač tri karte. To prvenstvo so zaznamovale tudi izredno glasne vuvuzele. Nad vuvuzele sem bil razočaran, že prej se svetovno prvenstvo začelo, moram reči, da tam, ko sem gledal ESPN, to znano televizijsko postajo, so tam opozarjali, so imeli oddaje že pred začetkom svetovnega prvenstva in so včasih, ko sem bil začel v kakšnem hotelu, pa sem to gledal že prej, ne? In so opozarjali ljudi, da naj to z navdušenjem so to pozitivno sprejeli, po drugi strani je pa japonska reprezentanca takrat celo rekla, da bo bojkotirala, če bodo vzeli. In tudi vse evropske ekipe so potem to negativno sprejeli, ker to je moteče. Za igralce in tudi za publiko na stadionu. Tako da, kot vem, zdaj so vzeli itak po vsem svetu prepovedano. Sedaj pa ima naš sogovornik v glavi že naslednji cilj. Ko smo ravno pri tej poti, ko sem bil leta 20, ko sem začel pot nekje na sredini Afrike, torej v Keniji, zdaj imam pa cilj ravno naslednje leto, enkrat konec marca, da bi poletel do Izraela in potem s kolesom od Izraela preko Sudana do Kenije. Tako da ta del Afrike bo pokrit, skratka zdaj imam v planu severni del Afrike. Novomeška športna dvorana Marof je bila skoraj premajhna za vse ljubitelje glasbe, ki so z nadušnjem pozdravili koncert ob 25-letnici mešnega pevskega zbora Pomlad, ki je bil posvečen slovenski popevki. Četrtič v svoje zgodovini so se predstavili s projektom Popmlad, ki je nekaj posebnega v našem prostoru. Gre za izredno zahteven projekt, ki pa med poslušalci sila priljubljen. Na projekt smo se pripravljali več kot eno leto. Postopoma so nastajali aranžmaji, najprej za zbor, potem pa še seveda za pihala in godala. Vse te ideje sem dobivala sproti in takoj potem so se zlilo v letošnjem septembru in nastalo. Ogromno truda, ogromno energije, ampak enega veselja, tudi slabe volje, ampak vse to, ko se konča tak projekt, ko vidiš odziv, ko vidiš nasmehe sopevcev in vseh v publiki, je poplačano. Dolgo je že minilo, ja. 2008 je bila zadnja, pogrešali smo jo tudi mi, ampak enostavno vsaka stvar mora dozoreti. Srečni smo, da je dozorela zdaj. Tokrat so nam pomladniki pripravili program, sestavljen iz največjih hitov zlatega obdobja slovenske popevke. Zopet pa so k sodelovanju povabili številne novomeške glasbenike in pevce. Program se zbirala na podlagi pač svojih preferenc. Oziroma sem se posvetovala z nekaterimi svojimi člani. Nekako smo želeli, da so v koncert vključene skladbe, ki zaznamujejo mene, ker sem pač taka čustvena in pač v končni fazi tudi ženska. So same take ljubezenske in romantične. Slovenska popevka sicer predstavlja pravičen nabor odlične glasbe, zato je imela zborovodkinja polne roke dela, da je naredila svoj izbor. V 20. stoletju je nastala absolutno najlepša glasba, ki je žal dejansko ne morejo več delati, vsaj to je po mojem mnenju, današnji glasbeniki in ustvarjalci. Jaz mislim, da prava glasba je tista, ki se v bistvu združi z glasom in z orkestrom, to se pravi pihalnim orkestrom ali pa z godali. To je zame tista pravi aranžma za skladbo. Vse te zimzelene skladbe so seveda potrebovali tudi aranžma, ki je prilagojen zboru, kar je vse prej kot mažji kašelj. Ja, zame je bil velik izziv, ampak tudi sama zelo rada prirejam stvari in sem se z veseljem teh prirejt lotila in zelo tudi veliko časa posvetila temu, ker sem želela, da bi bilo res dobro. Ta projekt se sopada s 25. obletnico ustvarjalnega obstoja zbora Pomlad, ki vsem tem času doživel že v marsikaj. Težko je vzdrževati toliko ljudi na kupu, če niso to pravi ljudje, ker pa mladi to nikoli ne bil problem. Enostavno je toliko veselje do petja, toliko veselje do druženja, da verjamem, da v naslednjih 25 sploh ni pod vprašanjem. Sedaj sem že 6. sezono zaporedoma z njimi. Jaz menim, da smo zelo
napredovali, kar se tiče vokalne tehnike, zelo dobro smo se spoznali, a ne, ker menjava dirigentov je vedno šokantna in težko prilagodljiva, ampak smo se zelo dobro znašli, posebna energija med nami, poseben feeling, no, in mi je super in sem rada spomladniki. Ali bo projekt Slovensko popevko tudi gostoval? Jaz menim, da glede na to, koliko časa bo vloženega in z moje strani in strani pevcev, strani inštrumentalistov, bomo definitivno ta dogodek še ponovili. Lepemu jubileju na kljub pa so misli pomladnikov že usmerjene v prihodnost. Delamo više, več, bolj glasno, bolj točno. Taki projekti so pa tisti, ki jih enostavno narediš za dušo. Slovenska popevka je nekaj tazga, kar nam leži, kar leži našim staršem, našim domačim. Verjamem pa, da v naslednjem projektu bo zagotovo tema nekaj druga. Sklepno dejanje letošnjega, že 18. festivala Stična je bil koncert v glasbene poezije, ki se je predstavila pevka Ditka in vsestranski umetnik Feri Lajnšček. Zanimanje za ta dogodek je bilo tolikšno, da je bila dvorana kulturnega doma v Stični razprodana že teden dni prej. Skupna ustvarjalna zgodba Ditke in Ferija se začela že pred nekaj leti in je med ljudmi sila popularna. Tokrat pa sta v Stični obeležila tudi ta veseli dan kulture. Če sem čisto odkrita, prav najraje nastopam po kulturnih domovih in zelo vesela, da tudi tu na Dolenjskem v Stični. Moj repertoar je praktično uglasbena poezija, ne, in to je vsekakor velik del kulture. Jaz sicer ne spadam med ljudi, ki bi posebej praznovali, ker se mi zdi, kakorkoli se sliši, da si moramo poskrbeti, da je življenje praznik. Ves čas in verjetno bolj živim po navdihu, ampak seveda z vsem spoštovanjem danes tukaj nastopam. Pozitivno odziv ljudi je presenetil tudi glavno akterja te zgodbe. Ja, v bistvu me je zelo pozitivno presenetilo, da se zadeva tako zelo uspešno razvija in da polnimo dvorane. Je pa seveda bila to moja velika želja, no, in sem zelo vesela. Tudi z drugimi pesniki, v bistvu imamo glasbeni dve pesmi Toneta Pavčka, eno Marka Pavčka in pa eno od Cirila Zlobca. S Ferjem zdaj res največ sodelujeva, ampak tudi v prihodnje je verjetno še tudi kak drug pesnik. Pa vsekakor je veliko prispevala k temu, da se da beseda, da poezija nekako pomaga soustvarjati glasbo, da to ljudje radi poslušajo in da se vendarle tudi ta standard malo včasih viša. Ne? Tako da to je projekt, ki se ga izredno veselim, zelo rad nastopam v takej kombinaciji z glasbo. Že ko sem hodil v šolo, nisem imel rad pisateljev in pesnikov, kar nekaj mrmrajo in tako ne veš točno, kaj želijo povedati. Tudi na odru se med njima spletla prav posebna vez. Zdaj imamo že kilometrino, seveda, zdaj je že nekaj let za nama, ampak ujela so se najna energije, ne? Ujelo se je najn pogled na življenje. Enkrat mi je sicer ena gospa tako po nastopu rekla, kako lepo medgeneracijsko sodelovanje, pa nisem čisto razumel, kako se počutim še mladega. Ditka pa že pridno ustvarja nov material. Ves čas sproti ustvarjam, ne, lansko leto je šla nova zgoščenka, zdaj pa pišem nove pesmi, tako da nič kaj ne počivamo, no, kmalo spet kaj svežega. Kar oboje bom nadaljevala, ker mi je oboje blizu, torej od tega, da uglasbljam poezijo in pa tudi avtorske pesmi pišem, tako da kmalo spet novi CD za glasbeno poezijo, hkrati pa tudi novi za avtorsko glasbo. V dobrih dveh tednih se je Stični odvil pravi festival kulture in zabave. Obisk je bil nekako spričakovani, jaz mislim, nekako 2500 obiskovalcev. Največ uspeh je pa seveda 200 umetnikov, ne, ki prilečemo v to našo vas, ne, na svet. In vsi, ki pridejo sama, ne, ne more verjeti, ne, se to lahko zgodi v taki sceni majhni. Ne. Festival Stične je vseh teh letih postal sila priljubljen ne le v ivanški občini, ampak tudi širše. Jaz mislim, da te je proba to obdržati, ne, da nadgraditi to težko, jaz sem to že probaval, ne, če sem iskren. Sem 18 let v tema, ne. Pa sem naredil napako, ne. Mislim, ne moreš čez sen Stično ima toliko toliko potencijala in ne more čez. Tudi ljudje, vsi, ki to delajo, ne, imajo toliko toliko energije, toliko toliko časa. In amaterji, ljubitelji, pa ne moreš čez neke meje, ki jih imajo ljudje, ker vsi imajo svoje službe, ne, svoje družine, svoje ostale zadeve, ne, ki tudi jaz ljubeznijo.
in ljubezen je pač do neke mere lahko, neguješ potem te, pa šli, mislim, ni edina ljubezen, pa bom rekel. Družina Rajk iz Podhoste pri Dolenjskih Toplicah je zaradi svoje drugačnosti posebna družina. Njeno zgodbo na filmski trak zapisal režiser Rok Biček, to pa je sprožilo veliko humanitarno akcijo, katere namen je, da se izboljšajo bivalni in življenjski pogoji družine. V Topliškem kulturno-kongresnem centru je tamkajšnja premiera filma skoraj povsem napolnila dvorano. Razveseljivo je dejstvo, da se življenje družine Rajk počasi obrača na bolje. Sicer nekaj smo že naredili, pred pomočjo denarja od filma, kot honorar, ker nam ga je rok izplačil, smo jih streho zamenjali. Zdaj, ker sem dobil pač redno službo, sem pa pač počas nameraval sam, ampak pač je zraven prišla še Nuša z Rdečega križa in ja, sem ful vesel. Sigurno me je pač presenetilo, že ker sem znesek pač izvedel, kakšen bo za obnovo hiše, pač nisem verjel, da pač dejansko lahko zberemo tog denarja in ja, pač zdaj sem dost bolj pozitivnega mnenja glede tega, ki se pač res tukaj ljudi javljal in ja, pač se zahvaljujem vsem. Tisti, ki ste videli film, boste tudi vedeli, za kakšno zgodbo gre. Če ste prebrali članek od Alenke Sivke v Zari, je naslovila svoj članek Življenje pretresljivejše od filma. Se pravi, da družina Rajk živi še bolj pretresljivo življenje, kot ga film prikazuje. Gre za družino, kjer so razen enega od sinov vsi s posebnimi potrebami, izločeni iz okolja, živijo v revščini, socialni izoliranosti in tudi v določeni psihosocialni nemoči iz dneva v dan preživeti. Rok Biček se je z družino Rajk spoznal že pred vrsto let in je od takrat dalje z njo tesno povezan. Njegov dokumentarni film Družina je sicer pobral že več nagrad. Začelo se pred 10 leti, ko sem bil v drugem letniku na akademiji. V drugem letniku moramo posneti študentje dokumentarni film. Jaz sem imel sicer eno drugo idejo prvotno, ampak sem en teden pred enim rokom za oddajo ideje, scenarija. Sem ostal brez te zgodbe in potem sem bil primoran v enem tednu najdeti novo. Za družino Rajk sem vedel sem iz nekih pripovedovanj, pa ker v bistvu živijo v tej dolini, tako da sem jih kot neko legendo poznal, nisem jih pa poznal osebno, tako da sem se odločil en dan. Nač, to bo moja nova zgodba in sem potrkal na vrata, odprl je oče Boris, sem mu povedal, kdo sem, da delam nekaj za šolo in če lahko vstopam naprej. In tako v bistvu se začelo vse skupaj. Zelo spontano, v bistvu en kup enih naključij, ki pa so potem vodili do tega, da smo po 10 letih ta film spravili skupaj. Rok je dejansko zdajle ta trenutek z nami že 12 let. In pač ja, pač smo se vsi navezali ena drugega, pač tudi ostala ekipa, ne, ki je v filmu, pač ima z Rokom zelo dobre odnose in pač tudi sami se med sabo tudi razumemo. No. Kot se kaže, tudi danes film še vedno lahko premika gore. Čuteš nekaj vse potrebo, da poveš neko zgodbo. Ko sem se tega lotil, niti nisem vedel, v katero smer bo se skupaj šlo, tako da bi se skupaj ena velika partija pokrabla, lahko da se tudi film ne bi nikoli zaključil oziroma ga ne bi v tej obliki mogli sploh dokončati. Da pa ima film veliko moč, to pa vemo že od Lenina naprej, ki je rekel, da je v bistvu film najpomembnejša umetnost zaradi tega, kar nagovarja širše ljudske množice. Žal se danes tega kulturne politike vse premalo zaveda, tako da filmu namenja res drobtinice in iz leta v leto namen filmu manj. Tako da jaz se bojim, da če bo šlo tako naprej, bo naslednji, ki bo potreboval humanitarno akcijo, slovenski film. Srčno upam in tudi mi na Rdečem križu delamo v tej smeri, tako da smo vključili od občine, centra za socialno delo, različne institucije, posameznike, donatorje in tako naprej, da poskušamo zagotoviti osnovne materialne pogoje za družino oziroma adaptirati hišo in potem se potruditi tudi s prostovoljci, da bi družina nekako zaživela normalno življenje. Zato, da se družini zagotovijo normalni bivalni pogoji, bo potrebno še kar nekaj dela. Po predračunu bi vsa dela stala preko 41 000 evrov, vendar je film nam v veliko pomoč. Mi smo vedno prisotni, kjer se film predvaja. Imamo zelo veliko donatorjev v materialnih dobrinah, da tako rečem, se pravi, da nam bodo marsikaj obrtniki in podjetniki postorili pri hiši.
Namen akcije je pokazati, da pot do sprememb po družbi vodi preko večje občutljivosti za ljudi v stiski. Hkrati pa opozarja na posebnost drugačnih družin, ki za normalno življenje potrebujejo več družbene podpore in solidarnosti. Pred koncem koledarskega leta bo na sporedu še ena oddaja Brez panike, v kateri bo govora o bontonu, knjigah, glasbi, dobrodelnosti in še marsičem. Se vidimo torej čez 14 dni. Do naslednjič, vse lepo! Be sad.